V podjetju Kinezika se ukvarjamo z razvojem in pa proizvodnjo kozmetičnih izdelkov, pa tudi prehranskih dopolnil. Naša kozmetika je predvsem usmerjena v naravno kozmetiko, tudi terapevtsko kozmetiko. Podobno je tudi pri prehranskih dopolnilih, marsikatera so že na meji zdravili, lahko rečemo. Kinezika trenutno zaposluje 29 sodelavcev, od tega je 6 invalidov, med njimi so 4 gluhi in lahko rečem, da imamo izredno dobre izkušnje z njimi, smo zelo zadovoljni z njimi, komunikacija teče brez problema, če so mogoče kdaj kakšne težave, pokličemo tolmača in rešimo vsako težavo. Menimo, da je zelo pozitivno, da imamo v podjetju zaposlenih več gluhih oseb, ker si medsebojno pomagajo, komunicirajo, tudi med odmori se družijo. Vemo, da tudi izven delovnega časa so prijatelji in to pomeni, da se vsak posameznik ne počuti osamljenega in se lažje vključi v delovno ekipo. Komunikacija je dobra, da se z njimi da lepo delati, res pa je, da ne teče komunikacija z vsemi na enak način. Z nekaterimi se je zelo lepo govorno sporazumevati, pri nekaterih je pa potrebno, predvsem takrat, ko je potrebno kaj dodatno razjasniti, pisno korespondenco, da na ta način se lažje potem drugega razumemo. Podjetje je trenutno v obdobju intenzivne rasti in razvoja, zato smo zelo usmerjeni v iskanje in zaposlovanje novih sodelavcev. Izredno si želimo sodelovanja z invalidi, tudi z gluhimi in naglušnimi. Smo pa usmerjeni predvsem v iskanje bolj strokovno podkovanega kadra, ker bi res si želeli njihove pomoči tudi na zahtevnejših delovnih mestih, kot recimo razvoj, priprava in podobno.